Živjo, dobro večer. Vesel sem, da lahko danes z vami spet delim nekaj svojih misli. A kdo ve, koliko ministrstv imamo zdaj? Pred referendumom smo nasprotniki povečevanja števila ministrstv govorili, da to ni smiselno, ker bo to prineslo dodatne stroške in neoperativno vlado. Golob je pa trdil, da to ne bo prineslo dodatnih stroškov in da bo več ministrstv prineslo boljše delovanje vlade. In po enem letu od referenduma je Golob sporočil, da je več ministrstv prineslo dodatne stroške in neoperativno vlado. To je mimo grede tudi ena bolj redkih resničnih Golobovih izjav. Kaj torej sporoča Golob svojim volivcem? Nič drugega, kot da jih je pred enim letom na referendumu naplahtal. In sedaj pravi, da je največje še sprejemljivo število ministrstv 12. Še boljše pa samo 7, kot jih ima Švica. No, ampak smo lahko videli par dni nazaj, da si je spet premislil. In spet misli, da je 20 ministrstv v redu. In ne bo spreminjal njihovega števila. Zakaj to govorim? Zato, ker ta primer tipično kaže na delovanje te vlade. Golob se nekaj zaleti, potem se premisel, vmes pa laže, kot pes teče. Tako kot Janković. Kot veste, je Janković ukinil šolski prevoz za otroke s posebnimi potrebami, se pravi prevoz za otroke s posebnimi potrebami v šolo in iz šole. To je utemeljil s tem, da je naredil razpis, na katerega se ni nihče prijavil. Ampak veste, kaj sem ugotovil, ko sem zadevo raziskoval? Da je v razpisu postavil take pogoje, da ne v Ljubljani, ne v Sloveniji ni nobenega izvajalca, ki bi izpolnjeval razpisne pogoje. Si predstavljate? Odloči se, da boš vzel denar otrokom s posebnimi potrebami, da bo več za tvoje. In potem narediš razpis, za katerega veš, da noben ne bo izpolnjeval pogojev. In potem govoriš, kako bi ti rad, kako ti je žal, da otroci s posebnimi potrebami nimajo prevoza, ampak žal ne moreš nič pomagati, če se noben ne prijavi na razpis. A ni to pokvarjeno? V torek smo imeli sejo občinskega odbora za šolstvo, na katerem sem predlagal sklep. Mestna uprava zagotovi, da se v najkrajšem času začne ponovno izvajati organiziran prevoz v šolo in iz šole za učence s posebnimi potrebami. In na občinskem odboru za šolstvo, kjer bi človek pričakoval, da so ljudje, ki želijo otrokom in družinam dobro, je bil ta sklep zavrnjen s 4 glasovi proti in 2 glasovoma za. Za sva glasovala midva z Marušo Babnik iz SDS, proti pa Ksenija Pišljar, predsednica odbora, Suzana Antič, Francka Trobec in Nina Petrič iz Jankovičeve liste oziroma iz Svobode. Jaz ne vem, kaj so otroci s posebnimi potrebami naredili tem 4 damam, da so proti temu, da bi imeli tako kot dosedaj še naprej organiziran prevoz v šolo in iz šole. V glavnem, da jih ni sram. Naprej. Janković od poplav naprej ves čas naklada, da drekovod ne pušča. Čeprav smo lahko vsi videli, kaj so poplave naredile na drekovodu. In sedaj se je izkazalo, da vsak malo večji dež pokaže, da drekovod že sedaj pušča. Ampak Janković hoče v njega na vsak način spraviti več kot 3 milijone litrov nevarnih kanalizacijskih odplak vsak dan nad zbirališča vode, ki jo vsak dan pije več kot 400 tisoč ljudi. Zdaj pa poslušaj naprej. Jankoviću je že septembra leta 2020 Agencija za okolje naložila, da mora pripraviti presojo vplivov na okolje in pridobiti okoljevarstveno soglasje. Jasno. Nevarne kanalizacijske odplake na zbirališči pitne vode, ki predstavljajo 90% vode v ljubljanskih pipah, nimajo kaj delati. Janković je najprej rekel, da bo to, se pravi presojo vplivov na okolje, naredil in se zato ni pritožil. Potem se je pa po nekaj mesecih premislil in je rekel, da ne bo delal nobene presoje vplivov na okolje in tudi ne pridobival okoljevarstvenega soglasja. Zato je od ministrstva za okolje zahteval, da razveljavi sklep Agencije za okolje, ki mu je, kot rečeno, naložil, da mora pripraviti presojo vplivov na okolje in pridobiti okoljevarstveno soglasje. In ministrstvo pod ministrom Vizjakom je izdalo odločbo, da ne bo razveljavilo tega sklepa Agencije za okolje. Potem se je Janković pritožil na ta sklep ministrstva in pred dnevi je upravna sodnica Petra Hočevar razveljavila ta sklep ministrstva, češ da po njenem ni bil zadosti obrazložen. In to so mediji razglasili kot kaj? Kot veliko Jankovićevo zmago, da mu ni treba pripraviti presojo vplivov na okolje in pridobiti okoljevarstvenega soglasja. In zdaj poslušajte. Mediji so se grdo zlagali. To sploh ni res. Upravno sodišče ni odločalo o sklepu Agencije za okolje, po katerem mora Janković pripraviti presojo vplivov na okolje in pridobiti okoljevarstveno soglasje. Sklep Agencije za okolje še vedno velja in o njem sodišče sploh ni odločalo. Pa tudi, če bi sodišče res razveljavilo sklep Agencije za okolje, noben normalen človek ne bi navdušeno napisal: Jankovićeva zmaga,
ni mu treba pripraviti presoje vpliva na okolje in pridobiti okoljevarstvenega soglasja. Ampak bili naslovi v vseh normalnih medijih nekaj v tem smislu. Katastrofa. Sodišče dovolilo Jankoviču, da zastrupi vodo za 400 tisoč ljudi. A vidite, kako neumne medije, novinarje in urednike imamo v največjih medijih. Oni se veselijo. Oni se veselijo, mislijo, da je sodišče Jankoviču dovolilo zastrupiti vodo, ki jo pijejo. Človek ne more verjeti. V glavnem, živimo v zanimivih časih, ko imamo veliko priložnosti pokazati svojo pokončnost in zdravo pamet. Pogosto slišimo koga govoriti, da slabi ljudje lahko delajo slabe stvari zato, ker jim dobri ljudje to dovolijo. No, pred kratkim sem bil v Londonu na eni konferenciji. Tam je en ugleden gospod to stališče postavil na laž. Rekel je nekako takole. Dobri ljudje, ki slabim ljudem dovolijo, da delajo zlo, niso več dobri ljudje. To se morda sliši kruto, ampak v resnici je tako. Če ne prepreči zla, ki bi ga lahko preprečil, si za njega vsaj do neke mere soodgovoren. In potem se seveda ljudje izgovarjajo, sej ne morem nič narediti, sej se tako ne da nič spremeniti. To ni res. Prvič, če ne boš poskusil, ne boš nikoli vedel, kaj lahko spremeniš na boljše. In drugič, imamo na tisoče primerov, ko so ljudje svojo pokončnostjo, pogumom in ustrajnostjo naredili veliko dobrega in preprečili veliko slabega. Tudi, ko gre za nevaren in nezakonit Jankovičev drekovod. Če ne bi bilo pokončnih in pogumnih kmetov, stotin pokončnih ljudi, ki vsak mesec hodijo pred magistrat in zraven še nekaj organizacij, bi Janković že zdavnej zastrupil ljubljansko vodo. Do sedaj smo mu to preprečili. Sedaj se mi pa zdi, da moramo postaviti v še malo višjo predstavo. Janković obvladuje ministrstva, inšpekcije in sodstvo. Ustavijo ga lahko samo še množice ljudi na ulicah. Jaz mislim, da je veliko boljše, da gremo množično na ulice zdaj. Zato, da obranimo čisto pitno vodo. Kot da bomo šli na ulice zato, da ga odstavimo, ker nam bo za 100 let zastrupil vodo. Če nam bo zastrupil vodo, ga bomo lahko odstavili. Ampak še zmeraj bomo imeli za 100 let zastrupljeno vodo. Se pravi, najboljši čas, da pridemo na ulice je sedaj, ko lahko zaščitimo našo čisto, čudovito pitno vodo zase, za svoje otroke, vnuke in pravnuke. In to ne samo Ljubljančani, ampak vsi. Ker če bo Janković lahko zastrupil vodo za 400 tisoč ljudi v Ljubljani, jo bo lahko tudi kdorkoli drug, kjerkoli po Sloveniji. Se pravi, lepo vas vabim na 8. veliki shod za zaščito čiste pitne vode proti Jankovičevim zlorabam in za dostop do zdravnika, ki bo ampak naslednji ponedeljek 20. novembra ob 14.30 uri pred Ljubljanskim magistratom. Na zadnji seji mestnega sveta smo dobili uraden podatek, da v Ljubljani nima osebnega zdravnika že več kot 35 tisoč ljudi. Še veliko več ljudi pa ne more osebno do zdravnika, ker so zdravnice in zdravniki prezasedeni na bolniških in tako naprej. Manjkajo tudi pediatri, ginekologi in tako naprej. V Sloveniji nima osebnega zdravnika že več kot 130 tisoč ljudi. To je živa groza. Za vse ljudi, ki so bolni in ne morejo do zdravnika, ne morejo do specialističnega pregleda, ne morejo izvedeti, kaj jim sploh je, je to osebna tragedija. Tisti, ki niste iz Ljubljane, vem, da vas to ne more potolažiti, ampak toliko, da boste vedeli. Ljubljana ima okrog 13% prebivalstva Slovenije. Ampak 27% ljudi, ki nimajo osebnega zdravnika. Se pravi, v Ljubljani več kot še enkrat toliko ljudi nima zdravnika, kot je povprečje za Slovenijo. In to je najbogatejša občina v državi in najlepše mesto na svetu, kjer 13% ljudi nima osebnega zdravnika. In da boste vedeli, za osnovno zdravstvo v Sloveniji ni zadolžena država, ampak so zadolžene občine. Se pravi, da se lahko vsi, ki ne morete do zdravnika v Ljubljani, osebno zahvalite Jankoviču, v drugih občinah pa drugim svojim županom. Če se vam ne zdi prav, da nimate zdravnika, pridite 20. novembra ob 14.30 uri na shod pred Ljubljanski magistrat in Jankoviču pokažite, da se vam to ne zdi prav. Se spomnite, kako je bila en dan v tem tednu glavna novica na dnevniku Pop TV, da je Jaša Jenull pripravil shod. Na shodu so bili 4 nastopajoči in množica 5 gledalcev. In so na Pop TV poročali, kako pomemben dogodek se je odvijal v Ljubljani. Odkar shodov pred magistratom ne prenaša več RTV Slovenija, o njih ne poroča več tudi Pop TV. Zato pa o shodi za zaščito pitne vode in za dostop do zdravnika pošteno poroča Nova 24 TV, ki se je ob tej priložnosti za to odgovorno držo od srca zahvaljujem.
Nova 24TV je daleč najbolj verodostojen vir informacij v Sloveniji, zato je prav, da jo podpiramo. Predvsem pa, da podpiramo svoj najboljši vir informacij. Se pravi, čim prej darujte svoj mesečni dar za Novo 24TV, če še niste. In še enkrat za konec, pridite na shod za zaščito čiste pitne vode in za dostop do zdravnika. Naslednji ponedeljek, 20. novembra ob 14.30 uri pred Ljubljanskim magistratom. Povabite naprej. Dobrodošli, se vidimo.